Za zaključek današnjega dneva bomo stehtali 36-ko. Če me res zanima, kje trenutno stoji ta avto, kar se tiče ravnotežja obremenitev od kolesa do kolesa, ker ni bil nikoli na vagah, da bi ga nastavil tako, da je obremenitev oziroma razporeditev teže čim bolj enakomerno razporejena med vsemi štirimi kolesi. Ven grejo še šipe, spredaj gre nazaj gor odbijač, hkrati je pa to treba preveriti, da je v avtu polovica tanka. Ko sem zamenjal kolesa, sem na hitro kar podstavil tele race rampe, to so nizkoprofilne klančine, zato da lažje dobiš avto na vage. In v bistvu so tudi fajn plastične, da ko sem avto spustil dol, so one podrsale na ven in se avto takoj setla na svojo višino, zato da to ne naredi na vagi, ker lov cel v vagi ni narejen zato, da ga bo kolo premikalo levo-desno, ampak je mišljen samo za statično obremenitev od zgoraj navzdol, ne pa pač v naprej nazaj levo-desno. Žvan nam je spet posodil vage, to so long acre vage za tehtanje vozil. V bistvu so ta komplet sestavlja baza v kovčku. Ta baza je fiksno prišraufana na kovček, zadaj so baterije, iz nje pa grejo 4 kabli v vsako od vag. Na koncu kabla je ta 4-pinski konektor, ki ima pač tudi zarez, zato da ga ne moreš narobe obrniti, pa vsak od kablov je označen, zato da veš, katera je katera. Vsi kabli so enako dolgi, vsi kabli imajo silikonski ovoj, tako da se fino zvijajo, prez da ga sploh stisneš, se zvije dosti bolj kot pa navaden kabel, tako da ga je enostavno pospraviti. Ni pa fajn po teh kablih voziti ali pa pač z avtom čez zapeljati. Sploh če je to 4-žilni kabel, bi ga lahko poškodoval, potem imaš pa težave s tem, da iščeš, kje ga je prekinilo. Ker kabli so dolgi enih 6 metrov, zato da lahko kable spelješ okoli avta. Zdaj pa je čas, da vsako od teh vag dam takoj za kolo, da lahko avto iz teh klančin zapeljemo direktno na vage. Za pravilno meritev je pomembno izpolniti par pogojev. En izmed osnovnih pogojev je valjda to, da si na dokaj ploščatem terenu, dokaj ravnem terenu. Poliran beton je super za to v delavnici. Sicer ta delitacija lahko povzroči nekaj nenatančnosti, ampak temu se izogneš z dvema sledečima korakoma. Eno od teh je to, da pometeš tla, preden položiš vago. To pomeni, da je vaga vedno fiksno na tleh, da se ne gunca levo-desno na kakih kamenčkih ali drugi umazaniji. Naslednja stvar je pa to, da preveriš, da je vsaka vaga napram drugi vagi na istem nivoju. In to preveriš enostavno z ravnim profilom in tem level boxom ali pa z Wasser vago recimo. In preveriš levo-desno, spredaj in zadaj, levo stranico, zadnjo stranico in pa obe diagonali. In če teh 6 meritev pride, da je pač vse vodoravno, si dosti blizu tega, da boš imel lepo meritev, mislim pravilno meritev, ker bi naj bile vse vage enako visoko. Obstaja še naslednji pogoj za pravilno meritev in to je, da so gume čim bolj enakomerno obrabljene ali pa v idealnem primeru, da so gume nove in da imajo vse gume enak pritisk ali pa pravilen pritisk za vožnjo avta. V našem primeru imamo zdaj 2 bara v vseh 4 gumah, zato ker drift avti zadaj znajo voziti zelo nizke pritiske, ampak 2 bara je tista mera, kjer guma lepo stoji, brez da se poseda. V avtu je polovico tanka. Baza je zelo enostavna za uporabo, ima 5 gumbov, mi bomo danes uporabljali samo 4. Vžgeš jo z krajšim pritiskom na power button, tudi pove kakšne verzije. Ko vklopimo, ni nujno, da so vse vage na nuli, zato je tu funkcija Zero, da vse vage vržemo na nulo. To je osnovni ekran, kjer nam bo baza za začetek pokazala spredaj levo, zadaj levo, spredaj desno, zadaj desno, skupno težo pa diagonalo. Do te diagonale bomo prišli malo kasneje, zaenkrat nas samo zanima skupna teža. Gospod centralni gasilni aparat bo šel na zadnjo desno vago. Ima 5 kg. Tako, če imaš centralni gasilni sistem, imaš recimo 5-kilsko boco plus še kakšna kila hardvera, kot so cevi in sprožilni sistem po avtu. Dobro, midva s Klaudijo potisnila avto nazaj, da pridemo na vage dejansko. Spredaj gor odbijač. Vage so nastavljene tako, da je približno v sredini kolo, spredaj in zadaj. Ni čisto v sredini, ampak to je dovolj natančno. Zdaj pa gremo na predstavitev teže. Trenutno smo na partial procentih, zdaj pa gremo na skupno težo.
In to moram reči, da je kar orenke razočaranje. Žugi je imel kar prav v komentarju, da je pretežek avto. Tono 150 ni lih lahka kategorija, jaz sem pričakoval osebno vsaj pod tono 100. Glede na to, da je bil avto z vsem kovinskim, torej z havbami in vrati, ki so bila sicer zrezana, čist koliko se je dalo, je imel pač tono 200. Ne? Od takrat se je dodal večji diferencial, večji in težji kardan. Zgubil je nekaj kil na izpuhu, zgubil je pač vse te kile na fiberglasu in na karbonski strehi. Zdaj v bistvu jaz močno razmišljam, kje je še vedno toliko teže na avtu, ampak nimam tukaj preveč filozofirati, ker vem, da je za zgubljanje teže, da so na voljo samo še luči, boljši sedeži, manj kompleksna kletka, nekaj bomo lahko naredili še na lažjih panelih karoserije in pa valjda na bremzah. Ne? Lahko bi izgubljali težo tudi na izpušnih kolektorjih in samem izpuhu, iz mogoče kakega tanjšega rostfraja, kot je zdaj navadno sivo železo. Zdaj, da zdaj avto še nima zadnjega odbijača, pa smo na 1150 kg. Bomo videli, kako se spremeni teža, ko se jaz sedem noter, ampak to pomeni, da je avto z mano verjet okoli 1250 kg. Trenutna razporeditev teže je pa tudi zelo slaba. 57,3% teže je spredaj, ne? Slabše kot pričakovano. Jaz sem pričakoval, da bomo okoli 55% teže spredaj. Vedel sem, da je dosti več teže spredaj kot zadaj, zato ker je zadaj imaš priložnost največ teže zgubiti v samem avtu. Zanimivo je to, da kljub temu, da je toliko teže spredaj, se avto v bistvu ful v redu vozi in redko kdaj potisne čez sprednja kolesa. In je vseeno en najhitrejših avtov v recimo konkurenci na Balkanu, kar se tiče CDC-ja in SDC-ja. To pomeni, da pač ni vse v tej perfektni razporeditvi teže, ampak je ogromno tudi v samem setupu avta in to, kako avto dinamično prenaša težo z vožnjo. Zdaj mi je dal dol ta umazan polover, pa se bom sedel noter, Klavdija pa šla zadaj pokazati, kako se popravi razporeditev teže, zato ker jaz sedim malo za polovico avtomobila, torej malo za polovico meddosne razdalje bolj natančno. In ko se jaz not sedem, gre sigurno procent ali dva teže bolj nazaj, pa pridemo do bolj realne razporeditve teže, kot bi jo pač videli, kadar sem na progi z avtom. 56,4 spredaj, pa 43,5 zadaj. Cela teža 1260. S tabo vred. Zanimivo, ne? Jaz sem kar razočaran na to težo. Drugače, a si ti sicer, da to prav kaže, če to jebe? Ne vem, zdaj bo dol zapeljala, pa gor zapeljala, pa če ne v nula bo videla. Evo, po včerajšnjem razočaranju, kar se tiče teže avta, bom danes dal avto še enkrat na vage, zato da vidim, če dejansko toliko tehta. Nič, probamo še enkrat. Avto je v bistvu redi, samo treba preveriti pritiske še enkrat, da ni katera guma spustila čez noč. Zdaj pa na hitro sem vžgal to stvar, pa preveril, da so vse vage na nuli. To so. Avč, tale cifra, skupna teža praznega avta s pol tanka je kar boleča, tako da bomo tu vstavili, kdo je zmagovalec, bam. Pazi voiceover, hvala vsem, ki ste se udeležili komentiranja na prejšnjem videu, kjer smo predstavili ta modro E36-ko. Nabralo se je kar 123 komentarjev, večina teh komentarjev ugiba težo, nekaj je valjda mojih odgovorov, nekaj je random komentarjev na druge teme. Marsikdo je ciljal zelo nizko, pod 1000 kg, tudi to je bila moja želja, realna pričakovanja, kar se mene tiče, so bila pod 1100. In zmagovalec je Binco, kakorkoli se to izgovori, 001. Tvoje predvidevanje je bilo 1167 kg, s tem si za približno 15 kg falil dejansko težo avta in bil tako najbližje. Tegan si spodaj v opisu, javi se na mail z izborom tvojega hoodija in pa naslovom, da ti ga pošljemo. Drugi, ki je bil dosti blizu, je bil ta malo se umirja, ne? Je pa falil težo za 20 kg z predvidevanjem 1132 kg. Ta dva ugibanja sta bila dosti blizu, hkrati sta pa to dva najvišja ugibanja, torej da predvidevata, da je avto najtežji od vseh. Čestitke zmagovalcu, vsi ostali pa pišite v komentarje, kaj je naslednja stvar, ki jo naj podarimo vam in kakšen naj bo izziv, da si to stvar, katero bomo podarili, prislužite. So pa tudi druge problematike. 57,4% teže avta spredaj.
To razloži tudi dosti handling karakteristik tega avta. Ena od teh stvari je, da brez zelo agresivnega setupa spredaj avto ne more narediti reverse entryja, zato ker je spredaj toliko več teže, da vedno pikne, zato ker je pač spredaj več teže. In ko daš gas, ne moreš dovolj hitro prenesti teže nazaj, da bi sprednji del zdrsel. In to, da sprednji del zdrsi, zahteva recimo visoke pritiske, nepravilni kontakt patch z terenom in tako dalje. V glavnem to so vse stvari, ki jih ne želiš v tekmovalnem setupu. Na vaganje avto se bi pa rad vrnil en dan, ko bo avto po zimskem remontu. Takrat bi rad naredil z mojo težo na voznikovem zidu corner balance, tako da avto čim bolj enakomerno porazdeli težo na vse 4 tehtnice. Hkrati bi pa rad dal na sprednje tehtnice, torej na sprednje vage, 2 Rostfrei plošči z mastjo in prav koliko je razlike v teži na sprednjih kolesih, ko motaš volan, zato ker avto ima neko mero jackinga, to pomeni, da se avto dvigne na vodilno kolo, ko ga pač zmotaš na večji lok, in bi rad videl, koliko je dejansko tam prenosa teže. Vem, da ga je kar nekaj in vem, da to prisostvuje pri temu, kako se pač avto vozi. Ena stvar, ki je včeraj nisem omenil, je pa pomembno, da jo omeniš. Če ne veš točno, kaj je za stabilizatorjem na avtu, je dobro odklopiti stabilizator, zato da ta z nekim preloadom ne vpliva na razporeditev teže. Razočaranje se še useda, upal sem, da bo avto vsaj po 1100 kg, ne 1150, kar nikakor ni lahka kategorija, ampak tudi ne morem dosti kil več izgubiti na tem avtu, brez da bi vlagal velike količine denarja, ki pa se tu nažalost ne splačajo. Skidam ta avto dol, pa damo Lexusa v garažo, ker me res zanima, koliko ima Lexus kil. Evo, Lexus pripravljen skoraj na poziciji za tehtanje. Postopek je enak za vse avte, pa da vidimo. Internet pravi 1700 kg, nekaj smo prišparali na sprednjih dirkaških sedežih, nekaj smo prišparali na zadnjih dirkaških sedežih, dosti smo pa dodali nazaj za vgradnjo varnostne kletke. V prtljažniku ni tapet, manjka tudi woofer, kjer je bila včasih, kjer gre zdaj kletka. Nova lokacija wooferja bo tukaj, ampak moram 3D sprintati zaščito, da ga ne bo kdo z pasom uničil, zato ga še ni noter. Uspelo je gor zapeljati, brez da bi spodletelo kar stran. Če ga ne zaguncaš tu gor, zna biti, da odleti ta kloc. To moraš previdno, valjda, ker se lahko poškodujejo konektorji. Lexus je na vagah, pritiski so. Približna polovica tanka. In teža, za razliko od 36, ki je presenetljivo v redu, ne? Tono 650, ok. Imamo sprednji weight bias, ko je avto prazen, ne? Imamo 54,34% teže spredaj, levo-desna je teža kar v redu razporejena v bistvu. Čeprav imamo tukaj deviacijo, ne? 20 kg več je spredaj levo, pa 10 kg več je zadaj desno. Na voznikovem zidu so kanistri v moji teži, zraven je še ena polosvina, da dodamo dejansko 110 kg. Evo, situacija je taka. To razmerje naprej-nazaj se v bistvu ni izboljšalo, zato ker sedi voznik dosti naprej. Zdaj bom dodal še kanistre zadaj, zadaj levo-desno bom po moje dodal 60 kg, pa 100 kg še na sovoznikovo stran, pa da vidimo, kam pridemo s težo, oziroma bolj me zanima, kam pridemo z razmerjem teže, ker valjda težo bi lahko enostavno zračunali. Evo sem. Na wheelbase si bila.
Hotel sem pokazati, kakšna drastična razlika je v teži spredaj zadaj, ko recimo odstraniš ali pa dodaš feltno daleč zadaj iz središča avta. Ne. Zdaj avto, to je avto brez mene noter, ampak za 3 potniki, spredaj en 110 kilski, zadaj 2x60 kilska. Torej ta felna ima 13 kil, ne. In zdaj, ko je felna not, je spredaj 51,04% teže. Zdaj vzamem to feltno ven in to vpliva na 0,5% razporeditve teže po celem avtu, ne. Cel avto ima več kot tono 900 in samo dobrih 10 kil na napačnem koncu spremeni za 0,5% razporeditev teže, ne. Zato bom imel tudi vage dostikrat čez zimo tukaj, da lahko ta nov avto večkrat tehtam, probam kjer komad premakniti levo desno. In to mi je zelo zanimivo, kako lahko z dobrimi 20 kilami zadaj spremenim celotno razporeditev teže za skoraj cel procent. In to je tudi del filozofije sestavljanja ta modrega avta. Kljub temu, da razporeditev teže naprej in nazaj ni lih optimalna, je pa polarna masa dosti blizu skupaj. Motor potisne nazaj, hladilnik blizu motorja in voznik dokaj blizu motorja in menjalnika. Tako je vse skupaj kompaktno in omogoča avtu hitre tranzicije, da je pač v bistvu omogoča avto agilnost na hitro. Nekaj se vozati s tem, ko je sam koleščka ste nam pokazala, no? Koleščka so retana do 300 kil. Ja, se smo čez 300 kil z motorom, menjalnikom pa mano. Evo, pa smo prišli do konca tega videa, kjer sem jaz doživel razočaranje. Res sem upal, da vso to delo na zmanjševanju teže naredi kaj več efekta, kot ga dejansko je. Vseeno pa ti podatki povejo samo to, da tudi avto, ki nima perfektne brošure, lahko dobro performa, je konkurenčen na progi. To pomeni, da z novim projektom lahko samo napredujemo na gor, ker imamo zdaj boljše razumevanje, kje je ta stari avto. Ta novi avto pa dobi motor, ki ima dosti več konjev, na katerem sedim jaz. Veš si celega silja, lahko Ja. pokažem. Nič ne smeš pokazati. Okay. Na mizi sta že 2 diferencijala. To so novejši BMW-jevi diferencijali, ki imajo ring velik kar 225 mm. So eni največjih BMW-jevi diferencijalov in bojo potrebni za to, da bojo preživeli ves navor tega motorja. V bodoče nas na kanalu čaka tudi nekaj prototipov, nekaj novih kosov za šop. V bistvu se že prodaja, so še niso na šopu. In pa sestavljanje oziroma predelava nove 36-ke, pripravljanje na sezono 2025, kjer mi tudi sestavljamo avto za Evropo. Dejte sem. Kaj je to? Nič, to je ne preizkazati, ker to so interne informacije. Ok, še Tako da to je to. Hvala vsem, ki ste prišli tako daleč v video. Če imate kakšna vprašanja, vprašajte jih v komentarjih. Če vam je video všeč, ga lajkajte, če jih hočete več, se subscribajte. In to je to za ta video. Hvala za ogled. Ne zarajš noge stran.